Živjo, ste v nebovzetni ali ste sploh še živi? Portal 666 je bil včeraj, torej 6.6.2022, zdaj če te dvojka človek skrb sešteje, dobi šestico. No? Jaz sem se še 2 pa 22 zbudil, ne to noč, ampak prejšnjo, tako da je bila še ena šestica, ne, mislim. In zdaj nič posebnega nisem doživel, zdaj pa ne vem, a ste vi. Ker portal 666 je hudičeva cifra. Ne, lahko je tudi the best cifra. Če jih pa okrog obrneš, dobiš pa devetke. In te številke, ne, hočem se malo vse pohecati. Te številke imajo pomen, ja, pa pričakujemo, da bo pa cela bomba se zgodila. Ali ga pa nimajo pomena, ali ga pa imajo. Bolj ke ne, ta naša pričakovanja narekujejo tempo, ne. A bo za veliko noč bum, a bo za nov let, a bo za božič, a bo za tretjega, a bo za šestega. Ne vem, kadar boste vi ready, kadar boste vi očiščeni laži, kadar boste očiščeni travm, takrat bo čekabum. Enim se je to zgodilo desetletja, enim stoletja nazaj, enim pa pač ne bo prebil film nikoli, ne glede na številke, se strinjamo. Ne. Zdaj, sej te številke imajo kar pomena, veš, če date vsaki črki svojo številko, pa seštejete recimo hard work ali pa knowledge, se pravi knowledge kot znanje dobite številko 96 kao procentov, če seštejete hard work, torej trdo delo, dobite že 98%, če pa vi date attitude, dobite pa 100%. Eto. Tako da attitude, odnos, suverena drža, just be you. In ta attitude je najbolj bistven. Kadar boste vi znali reči tamle pajacu, ko reče, hej, gospod Masko, ste mu rekli, daj tumelj, pejt malo si kaj prebrat, ne. Da boste imeli vi attitude, pa ne rabite nobenega poniževati, ne, ta tumelj sploh ne bi rabil biti zraven, ampak mu rečeš, gospodič, kaj te ni nič sram, da si tako neizobražen, ne? No, in zdaj pridemo pa mi na izobrazbo. Izobrazba je pa nekaj, kar bomo mi morali se izobraževati mnogo, ne, informacij, ki smo jih dobili skozi otroštvo, skozi indoktrinacijo, skozi mainstream medije, skozi vse možne letake in časopise, vsa ta dejstva so direkt za na ognjišče, ne, ker ogenj se žge vse, tako kot najbrž žge še koga zdaj noter, ki mora razpucati neke stare lumparije. No, skratka, mi moramo to staro znanje odnaučiti, pa novega naloadati, ne. Zdaj pa novega naloadati, zdaj pa eni se bojijo, ne, učenja, ker to pa boli, pa učiti se je treba, pa to je grozno. Pa ni. Učenje je ful zanimivo lahko zaradi tega, ker spoznavaš stvari, ki jih nisi prej vedel. Mene to navdušuje, sploh ne razumem, zakaj koga ne bi. Mislim, ne razumem, pa mi je pol čudno, ne. Ker so rekli modreci, eden je bil najjači, ki je rekel, vem, da nič ne vem. Ne, sej jaz nisem noben veleum, niti celo strašni znalec nisem, sem navaden avdioinženir, ki je pač muziko poslušal bolj rad, ne. Tudi skozi muziko se da dobiti prave stvari. Zdaj mislim ne skozi Gangnam Style pa Raketo pod kozolcem, ne, ampak skozi, ne vem, Don't Stop Me Now od Freddieja Mercuryja je čist super, ali pa Final Breakthrough, ali pa Angel od Def Townsenda, ali pa Liquid Lunch od Caro Emerald, mislim, sej bi jih še lahko našteval. Vangelisa si poslušajte, nič besedila nima. Tudi besedila ni treba razumeti, treba samo glasbo, jezik glasbe razumeti. Ja, knowledge, znanje. Če bi ljudem bilo dovoljeno, ne, ta znanja ali pa dognanja, ki so jih nagruntali, ponucati ali pa spraviti v življenje, bi naše življenje bilo super. Dokler pa smo bili odvisni od žice, ki jo je Edison ukradel Nikoli Tesli,
in odvisni od olja, ne, od nafte, ki pač šprica iz zemlje, pa jo plačujemo, mislim, da v Ohaju je zdaj že kar $5, kaj liter ali galona. Skratka, cene so čist bolano visoke, ne. Kada je zdaj pa Lukna s tere ven šprica rekla, daj mi več. Ne? Kako smo mi zapeljani, ne? Na vsaki točki. V nedeljo smo imeli poslušnost in neposlušnost, ali pa selektivna neglušnost. Ne? Veste, mi takoj verjamemo, kaj rečejo avtoritete. Ne? Mislim, pa te avtoritete so, pojmo nazaj v zgodovini, ne? Ljudje so živeli, pa polje obdelovali, pa kravco futrali, pa je prišel pa vladar pa rekel, tlele sem pa jaz gospodar, tole je moje. Odkud ti zdaj si se najdu? Ja, zdaj pa tako bo, ko bom jaz rekel. Me je poslal Lord fuck what. Ne? In zdaj ni nič drugače, pač zdaj pride na vrh, smo zvolili, kako že enkrat na volitvah je zmagal Pahor, pa smo imeli pa Janšata tam, na istem mestu, ker pač puške letijo v koruzo, pa jaz ne vem kam še vse. Ne, mislim, kaj zdaj? Mislim, ne da so vsi vladarji itak, ali pa predsedniki, ali pa ne vem, ta vlada, ne da so vsi eni veliki prevaranti, ne. Mi še tistega prevaranta, ki smo si izbrali, še ni ta, pol pride en drug, ne. Zdaj je pa Golob, zdaj bo pa vse super. Kaj smo rekli po volitvah, da bo konc sranja cirkusa, ne bo, ne. Ni še konc, zdaj šele je. Rom, pom, kdo je bil, pa kdo mora iti stran, pa kater parjatu pride. No, pa tudi, da Krek pravi, da tudi ne bo odstopil, pa se je dobil pa priznanje za najbolj pridnega, ne. Itak je on strokovno nastavljen, ne pa politično, ne. Mislim, on dela stvari kot strokovnjak, ne. Mislim, strokovnjak pa ve, kako se maska nosi, ne, da nabrada krasno za demfa. In virus se ne prime dlake, pa gre gor, ne. Ta strašni virus, ki je rabil meter pa pol razdalje, ki skače tako kot kobilca. A veste, mi smo kar verjeli stvari njim, mislim. Vi ste jim verjeli, jaz jim ne verjamem že lep čas, ne. Sumničal sem že fulje, zdaj pa jim pa ne verjamem, pa prav čist nič. Ker recimo, da nekdo recimo napove, pozor, jeseni bo nov virus. Razsajal. Pa kakšni so to vedeževalci? Super znalci. Ali ga že imajo v flaški, pa sem še... Pa ne bilo to nič novega, ker jaz sem najdu bolhe v flaški, ne, recimo. Bolhe, uši. Ja, flaško noter pa uši, torej se jih da očitno gojiti pa razterati tam, kjer nočeš sosed, da kaj ima. Pa te s koprivami so mi tudi sumljive, kam vse se te koprive nasajajo. A veste, da je en simptom od tega prehoda je srbenje kože? Ste vi opazili, kolikrat se jaz moram popraskati skozi? In me zdaj srbi ušes, pa me nos. Ja, srbenje kože je tudi eden izmed, pa da ne rečemo vrtoglavica, pa te prebavne motnje, ki morajo stvari ven, bruhali, ne vem, ali ste ali niste še, jaz sem, leto nazaj. Ko pride do čistke telesa, pride kar cela. Ja, ta naša lumparija politična nam proba groziti pa nastavljati, da boste vi čim bolj, ali pa da bomo mi čim bolj negativni, da bomo v njihov ostanek matrice še naložili slabo energijo. Torej, če poslušate poročila, po poročilih pridete na špolno, kaj je, budale, ne. Pol pa mi tudi preklinjamo pa zakovnemo, ne. In to je ena izmed tudi, takoj navržemo seme v to matrico. Zato pravim, dan brez negativne misli, oziroma, ko pride negativna misel, jo primeš pa flikneš nazaj in pičeš dalje, kjer si bil, doktor ni narcis zmotil, ali pa novica, ali pa situacija, in naprej. Ker pozitivizem se išče. Negativizem je bil do zdaj, pa ni pelal, ne. Ni izpelal, negativnost ni nek super recept, zato pozitivizem. Pozitivne misli, ker mi se lahko zgradimo v pozitivnem
potencialu, a sem prav se izrazil. In to pozitivnost lahko najdete, kadar delate stvari radi. To sem večkrat že poudaril. Tisto, kar delate tam, kjer ste radi, tam boste dobili vi tudi pozitiven attitude, odnos pravzaprav do življenja. Ne? Te temne sile bi rade dale sam negativizem. In če sem rekel, da te temne sile nimajo več vrha. Ne, zdaj ta kraljica, ki je imela kao včeraj neki ta mimo sprehod, ali kaj je že bil, neka komemoracija, hologrami, ne, zlata kočija, gospa je strašno skromna. Ne. Ta drhal bi nam rada povedala, da ni več vrha, se pravičujem. Samega vrha več ni, če tudi smo gledali včeraj kraljico, kao da je, pa jo ni. Kraljice fizično ta prave več ni in to že en čas. Mislim, da je 2017 ali 2018 ta prava že šla, via vaja. Zdaj, ostanek teh temnih sil pa se ne bo predal. Pa je rekel, ok, dobili ste me, zdaj pa dosti, zdaj pa konc. Ne bo. Lažnivec ne bo rekel, ok, nehal sem lagati, zdaj pa ne bom več. Ne bo se ta stvar zgodila, ampak bomo šli čisto do samega konca. Jaz sem si spravil tle eno slikico, ki pravi, ja, evo je, če ostanete tiho okrog problema, samo da bo mir, je tle prav 0% možnosti, da se problem reši. Ja? Zaradi tega se tudi jaz grem tle YouTube, pa se včasih tudi kaj zakvačkam pa tako, ampak nisem tiho. Jaz vem, kaj zagovarjam. Jaz vem, da zagovarjam pravo, lepo življenje in evil, devil, negativizem, te stvari v naših življenjih nimajo kaj delati, ker na ta način se mi sploh ne moramo ne spojiti, ne zmeniti, ne zgraditi, ne ustvariti, ne nič. Zaradi tega, ker na drugi strani je ta Satan, ki sem tudi že rekel, on sam brca razbija, ker sestavljati ne zna. Kreatorji smo mi, ne? Primarni prebivalci planeta Zemlja in to smo Slovani. Slovani smo najbolj trdoživi, ne? Ta Rusija pa Jugoslavija, pa ta scena, pa Bosna, pa Srbija, to so najbolj plemensko usmerjeni narodi, ne? Zelo prilagodljivi in zelo trdoživi. Iz tega naslova tudi Rusija med drugo svetovno je se ubranila tem napadom. In tudi zdaj je probala biti napadena Rusija z vsemi topovi. To sem že poudaril, ob njeni zahodni meji so NATO baze z raketami dolgega dosega usmerjene kam? Na Evropo ali na Rusijo? Ja, na Rusijo, ne. Zaradi tega je Putin tudi rekel dosti, hej, alo, če ne bom zdaj jaz ustavil, me boste zasuli, ne. Nas boste zasuli. In z vojaško taktiko je to Ukrajino zlomil in NATO in Ameriko, ki je pomagala NATO. Ne? Ni Putin kar eden, pa ni to edini, ker mislim, da je zdaj že 5. po vrsti. Ne? Ti koloni zamenjave in tako se dogaja na celi fronti. Tle sem mu eno, ki sem vam jo hotel prav prebrati. Ja, ali sem jo pa že zgubil. Sej nima veze. Kaj sem jaz hotel? Ok, ja, da ta sistem zdaj se razpada. Ljudje počasi prijemajo stvari v svoje roke in v Kanadi so zdaj začeli delati shode proti zdravnikom, ki so trdili, da je cepljenje obvezno, dobro, super varno in zanesljivo in in sploh. Zbirajo se pred fakultetami, kjer so te fakultete probale te zdravnike ustaviti, pa so bile fakultete utišane. Med drugim
želijo ti ljudje dopovedati, da so zdravniki bili precej glasni do ljudi, ki so rekli, necepljeni, crknite, naj vas virus pobije. Kar dobra družba smo, ne? Jaz osebno nisem nikomur želel smrti. O ja, mislim, tirani morajo iti stran. Tirani pa ne morejo biti med nami. A ne? Mislim, nek Janez ne more tlačati po ljudeh, rekoč se delam dobro, a ne? Pa Krek tudi ne. Mislim, čakaj, ti si se mi zlagal, če bi jaz poslušal tebe, dragi Krek, pa bi bil jaz, pa da bi dobil ta pravo pikico, jaz bi bil v smrtni nevarnosti. Ej, jaz v smrtno nevarnost pa nisem nikogar dal. Če pa ga dam, sem pa takoj kaznovan ne vem kam. Ne? Predstavljate si, povozite otroka na cesti. Kaj? A Krek je pa dobil pa nagrado za te igre. No, skratka, v Kanadi že se zbirajo in masovni protesti proti zdravniški zbornici in zdravnikom kot takim, ker so tisti zdravniki, ki so pa se oglasili, pa rekli, pozor, niso cepiva zdrava, pa virus tudi ni nevaren, tako kot mediji razlagajo. Vsi ti ljudje so bili utišani strani džavolov sistema. Ne? In zdaj je čas, da se te stvari malo obrnejo, da pride na plano ta resnica. Vsi iščemo resnico. Ker laži imamo polno kapo. Sej. In kje zdaj resnico najdeš? No, kje? A v knjižnici? A na internetu? A če boste spremljali kateregakoli od nas, naši posti, naše objave so pa resnične. Ha? Ja, upajmo, da so. Dejstvo pa je, da se da vsako stvar raziskati. Ne? Sej znanstvenik, kako pa znanstvenik ve, kaj je res? On prebere ver 1, ver 2, ver 3, ver ne vem, mogoče 35, pa malo primerja in naredi zaključek lasten. Ampak ker je do znanosti, pa je pol to verodostojno. Če pa ta zaključek naredi en Matej Turšič, en MTK, pol pa kaj je zdaj on? Ne? Saj nima DR od spredi, on je navaden pajac. Ne? Ne, lastni zaključki so edini, ki štejejo, zaradi tega, ker se sklapajo z vašo realnostjo in vašimi preteklimi izkušnjami. Kako čem zdaj kakšen primer najti? Če ste se po prstu usekali, ne, pol veste, da trdi predmeti ne pašejo na naše ude, ki boli, zato, ki boli. In če v tem lahko preberete vi še več knjig tudi in boste se strinjali, da vseh piše prav, da udarec s kladivom po prstu boli in posledično ima celo možnost zlom kosti, ne, recimo. Ah, pa sej sem malo zašuštral, nič sem nasekeril. Laži moramo zaznati. Laži v prvi vrsti, generalne očitne laži pa moramo zaznati. In jih ne smemo kar pač ignorirati. Pač tako pa je. Ne. Zaznati jih tudi, bom rekel, negirati, ne dovoliti, da grejo te laži naprej. Jaz osebno se trudim, ko najdem nekoga, ki mi nekaj razlaga, pa ugotovim, da je obveščen napačno, mu rečem, ne, stari, nimaš prav zaradi tega, ker zdaj včasih pa se mi zgodi, da se mi ne da pač človekom pregovarjati, pa pokimam, pa rečem, ja, v redu je, živiš ti svoje življenje že 70 let, kar živi ga, imej ga, ker zdaj le tebi se pa ne da nič dopovedati, ker si poslušal, ker si bil poslušen do sistema in imaš trenutno vžgano selektivno naglušnost in mene ne boš poslušal. Pa nič hudega, naj dela vsak zase, kar hoče. Ker ne bomo mogli mi ljudi spreobrniti. Ja, kaj sem včeraj naredil? En posnetek sem vam naredil krasen o
pa ga poslušam, pa ugotovim, da sem pa mikrofone zašuštral in je bil taka balada, da je bila samo muska, pa nič mene, katastrofa, pa sem pa vse zbrisal. Ampak ok, nima veze. Pa ne znam več ponoviti, kaj sem sploh govoril. Ja, ne vem pa, da sem... Ne, vmes, ko sem razlagal, je bila, pa je že šla. Laži, laži. Ja, pazi, ta je dobra. You are weak when you lie. Šibek si, kadar lažeš, ker nisi močan dovolj, da bi se sprijaznil z resnico. Kaj to pomeni? Da resnica včasih boli, ampak resnica will set you free, te bo osvobodila, še predtem te bo razjezila. Ampak na tem planetu smo s 3 razlogi. Ena je, da ustvarjamo, druga je, da smo hrana in tretja za žrtvovanje. A veste, to so precej žalostne, mislim, precej nore zgodbe, ne? Nam razlagajo, kako je super, da delamo, ampak mi smo ustvarjalci v obliki sužnjev, ne? Oni, kar nam rečejo, mi pol to naredimo. Ne? In nas toliko časa mešajo, da ne moramo mi svojo glavo zdaj zares kreirati več katedral, čeprav bi jih lahko. Kapacitete imamo iste kot civilizacije, ki so to počele, se zastopimo. Ker kapaciteta je tle noter, ne v obliki bagra in CNC-ja, ki ga pač poseduje, ne vem, 1 ali 2 firmi, ne. Ja, scenarij imamo, ja, ta je za... Moram se vrniti nazaj, da imamo za jesen že scenarij, spisan, da bo nov val. Zdaj pred tem bo Lakota, pa tudi Draginja. Vse to so scenariji, tako kot za Top Guna, veš, snemalna knjiga. Scenarij imajo, da bi nas potamanili, ampak ne gre. Zdaj pa mi v zdajšnjem času pa že nekako vidimo, zdaj normalni umi, zdaj kar malo težko verjamem, da še kdo sploh reče, ojej, naši zdravniki pa že vejo, da bo težek virus. Ojej, kako so pametni. Jaz mislim, kar težko verjamem, da še obstajajo ti ljudje, ampak že, pa najbrž se motim, ne. Ampak kakšen blesov cenen trik, ne. Kako zdaj na osnovi česa mi to prodajate? In pazi, mi smo vse te trike, njihove izjave v zgodovini kupovali zdravo za gotovo. Mi smo to rekli, okej. In so rekli, bomo gradili termoelektrarno Šoštanj. In smo rekli, okej, se najbrž jo rabimo, ne. Oni so naredili parni stroj, ne, v 21. stoletju, ki smo ga preplačali za, mislim, najbrž leta 32 bi naredili s tem denarjem 1000 parnih strojev, mi smo pa jedva en Šoštanj, pa še en, mislim, da ne dela čez glih prav, pa premoga zdaj nimamo več, moramo pa kupovati premog ali nekaj takega. Skratka, vse narobe in mi smo vse te njihove neumnosti kupovali. Zdravo za gotovo. In se nismo spraševali, ali je prav, ali je res, ali ni res, ali kaj. Ne? Zdaj pa naenkrat zadnji 2 leti postaja ta naš skepticizem večji, in se nam zdijo stvari kar malo za lase privlečene, ne. Dejstvo je, da so tudi oni mogoče prehiteli 2-3 stopničke, pa preveč lažejo, ne, da so te laži preveč očitne. Tretja pa ta, da se naša zavest ipak malo razširila, pa je pripravljena na kaj več kot zgolj ozkogledno bivanje in premikanje. Najlepše pri vsem tem je, da je ljubezen vodilo. Ne, ljubezen bo premagala, džavolo ne bo. Ne. Džavolo bi riknil, če ne bi imel podpornikov. Ja, ne bi živel. To je tista slikca, ki sem jo iskal. Without followers, evil cannot spread. Se pravi, ne more se satanizem širiti, če nima svojih podpornikov. Evo, in zdaj se tle lahko vprašamo, koliko pa je teh podpornikov, ne? Ali je to sam Janez pa Bavčar, ali je to sam neka Vladavina, ali
Ali so ti podporniki dejansko zažrti v vsakem kraju in v vsaki vasici, ali so to, zdaj pa se ne upam več iti naprej. Pa jim celo priimki so, kar ta pravi, ne? Tisti, ki melje duše, ne? Je mele, ne vem. V rodbini je to imelo smisel. Pa v priimkih je ful stvari zapisanih in ta Džavolo je naredil kar lepo mrežo svojih podpornikov, ki jih je na nek način tudi zaklenil. Torej, zdaj si moj podpornik in tako bo tudi nadaljnjih, ne vem, 100 ali pa 1000 let. Ne? Džavolo ni pustil nekih stvari, ni prepuščal na ključu. In vsi ti ljudje so bili, ki so delovali z Džavolom, s Satanom, bili nagrajeni, oziroma, če si hotel izstopati iz njegove podpore, je približno tako, kot da bi iz mafije hotel izstopati. Ne gre, ne? Oziroma nosiš velikanske posledice. No in zdaj mislim, da se dela ta zadnja čistka, ker dejansko ata Satan, mama kraljica nista več v funkciji, da ne govorim o alfa drakonih, reptilih, pa Anunnakih. Zdaj moramo mi te zadnje ljudi se pred njimi ubraniti. Ti ljudje v bistvu so načeloma šibki, ne? Niso močni. Močni smo mi smo Atomic Generation, generator. In te ljudi moramo mi znati odbiti. Ampak kadar mi stojimo na dveh nogah s hrbtenico in suvereno vemo, kdo je kdo, pa kdo ni, oziroma predvsem vemo, kdo smo mi, a ne, jih je treba odbiti in to zelo jasno in glasno. Jaz sem večkrat poudaril, stay away from toxic people, se pravi, odstranite se od toksičnih ljudi. To so toksični, zlobni, narcisi so vodeni strani zla, plačani, egoizem se jim je vzpodbujal, bolj boš egoist, bolj boš car, ne, a veš, bolj ti pa lahko rineš. To je družba podpirala, pa sami vemo, da ego je nekaj najslabšega, kar te lahko vodi, ker noben pravi umetnik se ni z egom ukvarjal, ne. Bili so ljudje kreativni, vedeli so svoje plane, ego pa ni bil zaželjen v nobeni pravi, iskreni, čisti družbi. Predstavljamo si spet tabornike, 5 majhnih taborničkov, vsi so super nadobudni, en je pa egoistično našponen vmes. Ne, ta ruši vse, kar je lepega, ta ekipca bila pripravljena narediti in zna celo tako zasrati situacijo, da po enem tednu so vsi tabornički čist zamorjeni, ne, ker jih je tok se šraufal. Ta ego pa narcizem, pa sej, ne da ljudje čisto točno vejo, kako pa zakaj to počnejo, ampak zagotovo so pod vplivom, če drugega ne, vzgoje ali pa energij ali pa kakorkoli. Dobro, malo se šraufamo, pol určke je dovolj. Dajte veliko piti, dajte se s nogo na tla, dajte se razelektriti. Mi smo v enem velikem prehodu, vsak bo ta svoj prehod, preboj doživel sam. Zgodil se bo v trenutku, ko boste dovolj predani, vas bo ljubezen ujela in vas bo prenesla na varna polja, a ne. Zaupati je treba, ker ljubezen zmeri zmaga in premaga vse. Ja? Še muska mi je crknila. Ja, to pomeni, da moram končati, ne. Raziskujte, ni treba verjeti meni, ni treba verjeti nikomur. Raziskujte pa sami, pa naredite svoje lastne zaključke, ker lastni zaključki v kombinaciji z vašimi lastnimi preteklimi izkušnjami so edina prava stvar. Ker realnost, ki je realnost skozi moje oči. Vidim jaz realnost. Vi vidite realnost skozi svoje oči. Torej, v tem trenutku obstaja 7 milijard realnosti. Evo,
A je zdaj najbolj ta prava, če jo pove Edi Pucer ali pa jaz ne vem, kdo na katerem koli kanalu, programu. Ne, vaša je ta prava. In dejte na vago stvari pri sebi, pa bodite iskreni in pošteni do sebe. Narava vam bo pri tem pomagala, ker predvsem potrebujete calm down, da boste umirjeno lahko akceptirali te drobne, fine vibracije ljubezni. A si predstavljate, da ste v kaosu pa zaljubljeni? A? Ne gre, ne. Kadar ste zaljubljeni, gre samo ležati pa razmišljati. Nekaj podobnega. Ne govorimo o zaljubljenosti v eno osebo, da pol se človek fokusira na te predvsem organe, če se spomnim svoje mladosti pa zaljubljenosti, ne. Ampak ljubezen kot nekaj lepega, vse, kar je lepo. Vsak dan znova s pravim človekom je nekaj lepega. In želimo, da je mir v takem odnosu. In v takih odnosih pravih ljudi je mir. Ni kaosa, pa drame, pa džumbusa. Samo kjer se najde ta narcis, pa čista duša, tam je narcis začne spodkopavati, da postane to narcisoidno odnos bolan. In tak odnos, v takem odnosu vi ne boste nobenega preporoda doživeli, tako da vam povem, ne en, ne drug. Razen če morate biti čisto toliko ful tepeni, ampak pol se boste umaknili, pol se vam bo pa kaj zabliskalo. Vmes v odnosu pa ne. Nisem rekel, da morate zdaj ločevati zavedno, ampak vzemite si čas, 2, 3, 7 dni, pa pejte sami s sabo, ker šele tam boste vi lahko sami s sabo kaj izpucali, ker dokler vam narcis nabija, kaj in kako ne boste. Ok. To je to, muzika je konc, slikce narave so bile take, PowerPointi so kar zakomplicirana stvar, jaz to uspem jedva požgati mašinerijo, pa kavo skuhati, pa glavo sestaviti, kamoli še PowerPoint. Pa saj ga bom. Ob nedeljah, evo, ob nedeljah bo ziher. Cool. Bote prečudovito, portal 666 je za nami. Veste, to so 3 šestice. Imaš 3, pa 6, pa 9. Odkje zdaj 9, 3x6 je 18, ne? 1 plus 8 je pa 9. Torej 3 šestice je 1, 8, pa plus pa je 9. Nikola Tesla je rekel, da moraš razumeti vesolje, da moraš razumeti števila 3, 6 in 9 in potem boš razumel vesolje. Ja, in mi, ko se pogovarjamo o teh strašnih dimenzijah, 3., 5., da gremo iz 3. v 5., sem imel včeraj en krasen razgovor z ljudmi, ki so šli skozi izobraževanje. No, in Jezus pa Buda sta bila v 8. dimenziji, Nikola Tesla pa v 6. Mi pa se zdaj pogovarjamo, da bomo šli iz trodimenzionalnega v 5, ampak se zna zgoditi, da bomo mi kar v tej 4 še kar malo predihali. Tako da pričakujemo vsak dan znova, da se bo zgodil veliki dogodek, kjer se končno odbrije ta gesara, nesara in da se svetovni red, da se odpre resnica, kaj so te zle sile počele in kako bomo šli naprej. Dejstvo je, da si bomo mogli ljudje sami marsikaj priboriti in pravzaprav dopovedati na lokalnem nivoju. Torej, zdaj, mislim, v Sloveniji so stvari tako, v Evropi tako, na svetu tako, v vaši vasi so pa tako. In te v vaši vasi bo treba reči, tale ni prav, tale je lumpac in ga bomo kar izpostavili in ga bomo odmaknili. Zato, ker ta nima več moči od odzadaj. Zdaj samo še virtualno sedijo na nekih stolčkih. Čedalje manj, no, so ti njihovi stolčki zares stabilni.
Do takrat bomo pa mi mogli delati na sebi, se očistiti in se kje izobraziti in prepoznati takole rožico in čebelico, ampak v burnem vrtincu življenja jo ne bomo. Ne? Treba se umiriti pa ustaviti. Tako da dajte se ustaviti, dajte si nabrati kakšen čaj. Jaz moram zdaj, čakam lipo, nima veze. Imejte se prečudovito, jutri. Čau.